Živahno je bilo tudi sinoči, ko smo s kulturnim umetniškim društvom Artoteka Bela krajina praznovali 30 let delovanja. Ob jubileju so pripravili tudi slikarsko razstavo z naslovom Mitologija Bele krajine. Kulturni center Semič je gostil praznovanje umetnikov, ki že 30 letja bogatijo belokranjski kulturni prostor. V tem času so ustvarili veliko. Mislim celo, da več, kot sem si predstavljala pri 30 leti. So bila leta, ko smo komaj preživeli. Trenutno nam gre pa malo boljše, ker smo začeli slike prodajati. Ker nima smisla, da imamo mi v našem depoju slike, ki jih nihče ne vidi. Za vsako društvo je 30 let dolga doba. Se mi zdi za tako likovno društvo, kjer je pravzaprav vsak ustvarjalec zelo individualist, kjer vsak dela sam, pa je še toliko teže držati 30 let nekako stalnost, neko povezanost in skupne cilje. Predvsem mi je to zelo všeč, da sodelujejo tudi akademsko izobraženi umetniki v društvu in z amaterijo oziroma s tistimi likovnimi navdušenci in tako prepletajo znanje, prepletajo izkušnje, druženje, kar se mi zdi izredno pomembno. V društvu je trenutno 13 aktivnih umetnikov. Želijo si predvsem mlajšega članstva, zato pripravljajo kolonijo za mlade likovnike gimnazije Črnomelj. Nekaj mladih je že sodelovalo pri nastajanju aktualne razstave. En del razstave so dela, ki so nastala na likovni koloniji z imenom Mitologija Bele krajine. To je bila taka zelo zanimiva, malo drugačna, ker je bila polna vsebine, več kot običajno. V drugem delu pa so razstavljena izbrana dela zdajšnjih in nekdanjih članov Artoteke.